času izolacije smo se tako učenci kot učitelji znašli pred različnimi izzivi učenja na daljavo. Mislim, da nam je šlo dobro. Pouk je potekel praktično normalno. Zelo smo se razveselile, ko smo se videle preko spletnih kamer. Učenke so pridno snemale svoje audio in video posnetke, mi jih pošiljale, se pri tem celo zabavale, jaz pa sem jih skrbno pregledala in pisala vzpodbudne napotke za nadaljne delo. Izvedle smo tudi internetni Zoom nastop, kjer je vsaka zaigrala svojo skladbo. Jaz sem vsako posebej napovedala in izbrskala kakšno zanimivost o avtorju in skladbi. Kljub zavzetemu delu smo se vse zelo veselile, da se vračamo nazaj v učilnico glasbene šole. Pristni stik z učencem, učni proces, ki poteka brez posrednikov, je mnogo bolj učinkovit, prijeten, podajanje snovi pa lažje. V tem posebnem času so učenke malo razmislile in strnile nekaj misli o tem, zakaj so se odločile za inštrument flavta in kje se vidijo v prihodnosti. Nastal je ta simpatičen video, ki bo res lep spominek za nas vse. Za flavto sem se odločila že v vrtcu, ko nam je enkrat ena punca prišla zaigrat in takoj, ko sem videla flavto prvič v življenju, sem vedela, da je to tisti inštrument, ko ga tudi jaz hočem igrati. Nikoli nisem niti razmišljala o kakem drugem in mi še danes ni žal. V prihodnosti se vidim kot učiteljica flavte ali pa mogoče glasbene teorije, pa tudi, če bi igrala v kakem orkestru, bi bilo zelo super, ampak bomo videli, kam me bo ponesla pot. Najrajš imamo glasbeni komorno igro pa orkester, ker tam skupaj s svojimi prijatelji igramo in se imamo zmeri zelo fajn. Drugač pa tudi pri individualnem pouku flavta je vedno ful sproščeno in zabavno, ampak vsen se mi zdi, da res kvalitetno opravimo naše delo zraven. Sem prvi razred prečene flavte. Za flavto sem se odločila, ker sem enkrat slišala igrati godbo in sem slišala veliko, veliko glasbil. A flavtin zvok mi je bil najlepši. Pri pouku mi je najbolj všeč, da se družimo in da se naučimo veliko novih pesmic. Ko bom velika, si želim z svojim znanjem igranje flavte igrati v godbi. Odločila sem se za njo zaradi tega, ker smo šli v pripravnici na ogled inštrumentov in se mi je flavta najbolj otisnila v spomin. Najbolj všeč mi je, da se kljub trdnemu delu zelo zabavamo. Nameravam se posvetiti orkestru in igrati za svoje zadovoljstvo. Za flavto sem se odločila predvsem zato, ker lahko z njo ustvarjaš zelo lepe melodije. Ima lep in nežen ton in zelo lepo zveni kot v hitrih in počasnih skladbah. Pri pouku flavte mi je najbolj všeč, ker me igranje flavte sprošča in tudi komorna igra mi je zelo všeč, saj imam rada skupinsko igranje in se rada družim s svojimi prijateljicami.
Čez 10 let bom flavto igrala za sprostitev in rada bi svoje glasbeno znanje predala naprej naslednjim generacijam, svojim vnukom in potem še tako naprej. Se s flauto vidim na glasbeni akademiji, nekje po svetu, ni nujno, da v Sloveniji. Potem pa upam, da pristanem nazaj na naši glasbeni šoli kot profesorica. Pri pouku flaute mi je všeč res vse. Od sproščenih pogovorov med urami, ki ponovadi res pripeljajo do vsakdanjih stvari, do priprav na tekmovanja, ki me res ponavadi izčrpajo, ampak se iz njih vedno naučim kaj za življenje. Potem ne smem pa pozabiti še pa nastopo, pred katerimi sem vedno zelo živčna, ampak mi je res užitek ljudem pokazati, česa vsega sem zmožna. Obstaja zelo veliko razlogov, zakaj sem se odločila, da bo flauta moj inštrument, ampak se mi zdi, da je pri meni odtehtalo to, da mi je pač najlepši zvok flaute in tudi po izgledu mi je flauta najlepši inštrument. Inspirirala za to odločitev me pa moja sestra, ki je flauto igrala že preden sem se rodila in v bistvu sem odrasla s flauto in me zdaj v bistvu flauta spremlja že 14 let. Še preden sem začela hoditi v glasbeno šolo, sta mi bile flauta pa violina všeč. Pol pa, ko sem se mogla odločiti med njima, sem mi pa mami pa stric rekla, da violina preveč cvili, pa sem se pol zato za flauto odločila. Pri pouku mi je najbolj všeč komorna igra, pa ko se kaj pohecamo, ko se smejimo, pa tudi imam super učiteljico, pa mi je všeč. Flauto bom igrala še vsaj 2 leti, v srednjo glasbeno šolo najbrž ne bom šla. Jo bom pa pol še vedno imela, pa še ne drugega, bom lahko vsaj zajčkom, kdaj pa kdaj zaigrala. Hello!